Ambasador projekta Slow Fit odrasli sem postal zato, ker se mi zdi zdravje v teh nezdravih časih še bolj pomembno kot sicer. Zato, da sem fit and fun, skrbim tako, da ob ponedeljkih igram košarko, ob četrtkih pa nogomet. Vmes pa z družino včasih odidem na kakšen hrib, kolesarim, poleti pa seveda plavam. Enostavno čutim potrebo po gibanju. Predvsem pa se zavedam, da če se ne gibam, potem pride tudi slabše počutje, več nervoze in najbolj se seveda zatika pri času, zaradi poklicnih in družinskih obveznosti, dostikrat pač preprosto za gibanje in rekreacijo zmanjka časa. Moj idealen športni dan je vsekakor po zimi tisti, ko lahko igram košarko ali nogomet, poleti pa seveda dan, ki ga preživim na plaži. Ja, čez 20 let upam, da bom počel večino stvari, ki jih počnem danes. Seveda si predstavljam, da bom počasnejši in ne tako okreten, ampak vseeno si želim še naprej igrati tako košarko kot nogomet, plavati, kolesariti, morda splezati še nekakšen višji hrib, kot sem splezal do sedaj. Vabim vse Slovenke in Slovence vseh generacij, da čim prej obiščejo najbližjega izvajalca meritev Slow Fit odrasli in prihodnost bo zagotovo vitalna in zdrava.